Kristom, ob robu ceste je živel polž Vladimir. Svežo hrustljavo solato bi. Kar pot pod nogo, Vladimir. Do zajtrka moram biti tam. In je šel. Čeprav solata raste le nekaj vrtov višje od njegovega doma. In tu je zapolža na koncu sveta. Grem. Aha. Dobar tek. Egon, Egon, Egon! Ja? Me lahko vzameš del poti s seboj? Jo. Seveda! Splezaj gor.
Emma! Ja. Ist das Schlamm? Au, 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 nicht gut, nicht gut. Haha, au, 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 Stoj, prosim, stoj. Ne morem več. Vas sem že preluknjan. Oj, oj. Ja, na to pa nisva pomislila. Ne. Veš kaj? Kar sam bom šel naprej. Ja, Vladimir, najbolje bo. Ha, srečno. Solata. Ja. Sam. Ja, ja, ja. Joj. Ja. Pa ni šel nikamor. Kar obsedel je ob cesti in čakal. Solata! Že grem! Solata! Že od samega dolg časa na žebinem hrbtu zaspal. In ko se je zbudil, je ugotovil, Polži. Ja, ja.
glasna in neprijazna. Po solata. Solata! No. In spet je občepil ob cesti in čakal naprej. Solata. Sem si zaželel za zajtrk. No ja, bo pa za kosilo. Veš kaj, Vladimir, s to svojo brzino ti jutri do večera ne boš pri svoji solati. Ampak, jaz ti lahko pomagam. Hej, skoči gor. Na moj hrbet. Ja. Grem do solate. Dole solate. Zelo dobro se primi, ker strašno visoko. Namreč skačem. Kaj? Hop. Hop. Ja. Višje od najvišje trave. Hop. Ja. Ja. Višje pa še nisi bil. Hop. Hop. Ja. Hop. Pala. Da žabe skačemo, a ne? Ja, ampak to ni za polže. Potem pojdi pa kar sam. Ja. Ha, sej grem kar... Sam grem naprej. Ja, samo malo mi je slabo. Oj, oj. In Vladimir je skoraj obupal. Dokler? Še malo solata. Samo še malo. Pa kaj je s tamo, Boris? A ne vidiš, da sem to jaz, Vladimir? Vladimir, je se kaj pa nisi prej povedal? Kaj povedal, kaj? Ti požrešni ptič! A se ti lahko kako oddolžil? Oddolžim, ker sem te tako prestrašil. Ma, ja, no, je že dobro. Potem pa jejmo.
jaz bi tudi jedel solato bi. Solato. Mm-hmm. Aha. A solato? Jo, to ti pa lahko pomaga. Ha! Splezaj na moj hrbet. Ja. Kot bi mignil bova pri solati. Solata. Ja, solata. Na. A, takole, na. Ja, pa zelo dobro se drži, viš, ker strašno visoko namreč letam. Ja. Ista letina, visoko pod nebo. Polžu se je začelo strašno vrteti v glavi. Mižovje pa ni prav nič pomagalo. Zdržal je, dokler je mogel, potem pa... Boris, čakaj. Boris, a biš kaj? Večerjo, kar sam grem. Peš. In je šel. Sem tukaj!
Zdaj moja. Lahko? Da to bom vse bom. Ne bom pa to mojo palata.